Le še slaba dva tedna nas ločita od največjega festivala v Pomurju. Med 30. julijem in 6. avgustom bo namreč potekal Pomurski poletni festival, ki bo tudi letos ponujal številne glasbene nastope in pa bogat spremljevalni program. Več pa v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o nedelujoči fontani na Trgu kulture, varnosti pred današnjo tekmo, novih zaposlitvah v policiji ter, da je problem bioplinarne že na mizi vlade. Pomurski dnevnik vsak delovnik ob 18. 20. in 21.30. Bodite z nami. Thank you.